Dober dan. Dober dan. Tule ena oseba nezavestna v vozilu. Vrede bom povedal. Pa čez rok je prometna nesreča, tam imam gospoda, ko se je zabol v njo. Aha, aha, vrede. Gospod, čujemo. Gospod. Dobar dan. Dobar dan, evo dobro, Boba. Tule imamo onga pred policijskim eno vozilo za odpalat. No, ko bo da tle? Še toto, pa toto je dva sta za odpalat. Bro, bro, bom te jasem kjer na stran zapelil, da ga pol premeskat. Velja, velja. Dobar tek. Hvala, ste lačni? Pa ne, ne, sem jih prej jedo. Prej si svi poslovi. Ja smo vam še kaj tada dočili, da ne boš se pokovali. Ja, tebe res, ja. On se omotnite da vas mogoče elektrikarja preskoče. Se počasih je fanče, da dobi malo adrenalina. Ne je fanče, ko to strose. Jaj, še vedno je tripa. Še vedno ni, še en drenalin dom. Gospod policaj. Povejte. A teha lastnika, teha Mercedesa, a pa pokličemo mehanična, te prepisaj avto. Ja, pa ne vam plača, a? Mhm, prav, prav, vredo. Nasvede, ne.
Ja, te že ne bo pomoči, tako da bomo mogli mrtva, poklicati. Ne? Ja, ja, bomo mogli poklicati. Reda, pa boste tudi sam bo meni papir spolnil, da boste podpisali, da je mrtva. Redo. Ura 15:06. Kaj podpište tule? Evo. Hvala vam. Hvala vam. Tako da. Jaz pa zdaj počakam na one, da pride, ja. Velja, na svidenje. Na svidenje.